Papež Frančišek je svoj obisk New Yorka začel v katedrali svetega Patrika, kjer se je srečal z duhovniki, redovnicami in redovniki. Najprej je zagotovil svojo molitveno bližino bratom muslimanom zaradi tragedije v Meki, kjer je zaradi panike življenje izgubilo več kot 700 ljudi. V nagovoru se je posvečenim najprej zahvalil za njihovo delo ter jih povabil na svojo poklicanost živijo v veselju, potem pa spregovoril o spolnih škandalih, ki so v zadnjih letih pretresali cerkev v ZDA. Recientemente han sufrido mucho. Vem, da ste v bližnji preteklosti veliko trpeli, ko ste se sramovali dejanj mnogih vaših bratov, ki so prizadeli in pohujšali cerkev v njenih najbolj nezaščitenih otrocih. Ves čas sem vas spremljal v tej bolečini. V nadaljevanju je papež Frančišek opozoril na nevarnosti ljubosumnosti na naš prosti čas. Počitek in trenutki prostega časa so nujnost. Naučiti se moramo počivati v taki obliki, ki poglobi našo željo po velikodušnem služenju. Hvaležnost in delovnost sta dva stebra duhovnega življenja duhovnikov, redovnikov in redovnic, je na koncu povzel papež. Posebej pa je želel izraziti občudovanje in hvaležnost ameriškim redovnicam, ki so močne ženske in borke. Leta 2008 je namreč Vatikan pregledal 341 ženskih redov zaradi pritožb nekaterih severnoameriških škofov in duhovnikov. Lani decembra je Vatikan objavil ugotovitve. Te so vključevale seznam predlogov, na splošno pa je bilo poročilo pozitivno. Quisiera de modo especial expresar. Na poseben način bi rad izrazil svoje spoštovanje in hvaležnost redovnicam v Združenih državah Amerike. Kaj bi bila cerkev brez vas? Kaj seria de la iglesia sin ustedes, mujeres fuertes. Ste močne žene, ki se znajo boriti. Imate pogumen duh, ki vas vodi v prve vrste pri oznanjevanju evangelija. Del anuncio del evangelio. A ustedes, religiosas. Vam, redovnicam, materam in sestram tega naroda, želim reči velik hvala. Gracias. Un gracias muy grande. In povem vam, da vas imam zelo rad. Y decirles también que las quiero mucho. Z obravnavo ene najbolj perečih vprašanj v cerkvi v Združenih državah Amerike je papež Frančišek sklenil svoj obisk v stolnici.